Lepo zdrav sem skupaj, gospe in gospodje. O nekaterih dejstvih, pravzaprav vseh ključnih dejstvih dobro priča zbornik, ki je danes gledal sveta in ga priporoča. Sicer bi pa lahko povedal nekaj v zvezi z političnimi, vojaškimi okoliščinami in svojih lastnih izkušenj in razumevanja prihodnega časa, kar se mi zdi pomembno zato, da bomo razumeli, da ta razorožitev teritorialne obrambe ni bila nekaj slučajnega in da tudi kolaboracionizem nekaterih slovenskih političnih vojaških, se pravi, pripadnikov teritorialne obrambe ni bila kar tako in nekaj slučajnega. Vsega nekaj je bila, ko je presegla Demosova vlada, sem se isto popolno odpravil na sekretarijatelno prezentativ, kar pešo pripravljeno, ki je bilo, mislim, da je bila svoj čas Rokitičeva ulica, Andreje Štefanova. Tam me je v predvezju te stavbe počakal samo dežurni miličnik, ker je bila to še milica, me je peljal v drugo nastropje, ker je bila moja pisarna prazna, z mizo, ki je bila prazna, blagajno in knjižnimi policami, nekaj telefoni. Na knjižnih policah, tega se živo spomnim, nažal sem se imel nekoli priložnosti podrobno je prelistati te knjige, je bil izjemno obsežen zbornik debelih knjig z naslovom Analiza delovanja gestapa v Jugoslaviji, ki je delal analitski oddelek Zvezne službe državne varnosti. Tomaža Jerkla ni bilo v pisarni, tudi ime ni pričakal nobenega namestnika. Od stalne službe sekretariata za notranje zadeve sem nekaj zahteval poročila o odvzemu orožja. Milica je imela kar nekaj poročil v zvezi s tem, namreč v nekaterih postajah milice in stavbah, ki so bile v lasti slovenskih organov za notranje zadeve, je teritorialna obramba hranila orožje. In s tem v zvezi je imela milica kar nekaj korespondence, depeš in verjamem, da v arhivih te ustanove obstaja zanimivi dokumenti, ki bi pokazali, kdaj je pravzaprav so se resnično začeli ti premiki tega orožja. Naj rečem, da je takrat zelo hitro prišlo tudi do ukazov z moje strani, da se tega orožja ne premešča in v naslednjih dneh so nekateri oddelki oziroma nekatere enote teritorialne obrambe v te objekte, v ta skladišče milice preneslo orožje iz skladišč, ki so se bali, da bi nekdo lahko v običajno skladišče nasilno obiral, tako da je s tem razvezi bilo sprejeta nekaj korakov zelo hitro. Pomembno je vedeti, da je bil takrat sekretarijat za notranje zadeve osrednja institucija takratne komunistične oblasti. Ne samo, da je imel v svoji sestavi službo državne varnosti, podatek, da je največje število zaposlenih v službi državne varnosti, kadarkoli je bilo v času njenega obstoja, bilo ravno leta 1989. Podatek, da je ta služba opravila največje število preverk prav leta 1989, do tega podatka je kratko prišel Igor Merza, namreč v poročilih je izvrstal podatek, da je politično preverk več kot 100 tisoč. Lahko si predstavljate, kaj to pomeni ta številka za takrat aktivno slovensko prebivalstvo, da je praktično bil, da so bili vsi, ki so karkoli ali koričkoj bili pomembni in upravljali karkoli družbeno gospodarstvo, ali kakšno koli drugo, s njima spreverjeni in o njih je bilo stalno poročano. Se pravi, ne samo, da je sekretarijat za notranje zadeve bil z tega stališča najbolj informirana inštitucija, tako rekoč inštitucija, ki je posegala vse pore življenja, bila je tudi inštitucija, katere funkcionari so izjemno zgledno sodelovali z vojaško varnostno obveščevalno in z vojaško kontrobveščevalno službo. Nekateri pripadniki, visoki pripadniki SDV-ja so zelo hitro odstopili svoje položaje prav zaradi sodelovanja s to službo tudi v času, ko smo se pripravljali na oboroženje odpor, nekateri so to sodelovanje ohranili ves čas, tudi še potem, ko je vojska obšla in obstajajo tudi dokumenti, s
okoliščinah morate vedeti tudi to, da je bila milica takrat pravzaprav edina legalna institucija, ki jo razpolagala z realno oboroženo silo. Slovenska teritorijalna obramba ne samo, da je eno moč operiralo, ampak je tudi sicer formalno šele novembra 1990 prešla proti ingerenciji slovenskih oblasti. In tudi veste, da smo manevrsko strukturo narodne zaščite, ki smo začeli organizirati tako, je organizirali mimo vodstva takratne teritorijalne obrambe in tudi mimo vodstva takratne milice v začetku in sekretarijata na notranje zadeve. Ta realna oborožena sila je takrat štela približno 4000 pripadnikov rednih milicijskih enot, približno toliko rezervistov, ki so bili skupaj, imeli so tudi posebno formacijo, vojno formacijo, ki so sestavljali posebne enote v milice, ki je štela s rezervisti 1700 ljudi in ki je imela neko lahko prehodno orožje, nekaj lahkih oklepnikov, imela je protitankovsko orožje in imela je dober sistem zvez, poveljevanja, tudi vojne načrte, ki so bili več ali manj seveda postane neuporabni, ampak v tistem trenutku je bila to organizirana sila. To vam pripovedujem zaradi tega, ker je v tistem trenutku bila to edina realna sila, ki bi jo prav mogoče uporabiti v razmerah, ki so se takrat vedno bolj kazale kot kritične. In v teh razmerah, v takšnih političnih in vojaških okoliščinah odzemanja orožja teritorijalne obrambe, sekretarijata za notranje zadeve Tomaž Ertl ni predal svojih poslov, niti ni naredil nobenega koraka v času, ko je še upravljal te svoje dolžnosti za imenovanje demosojevanje, ki bi kakorkoli ne samo obvestil novo izvoljeno oblast, ampak ki bi kakorkoli naročil tudi organom za notranje zadeve, da primerno ravnajo glede na okoliščine, ki so jim je bil pričan, v katerih je bil vse tako obveščen, še več. Takrat je orkestriral, organiziral sindikalni protest proti mojim imenovanjem, ki je pravzaprav organiziral organe za notranje zadeve ter državljanske nepokoščine. V teh okoliščinah je seveda izjemno pomembno, da ta primopredaja je v bistvu, od kateri bi človek pričakoval, da bo novo izvoljena oblast lahko pripravljena, pričakala in informirala o tem, kaj se dogaja. Dejstvo je, da je Tomaž Ertl gledal prisego nove vlade po televiziji in se potem odpravil na Jesenice. In da je ne samo rekel, da ni v tistem trenutku naredil nobenega koraka še več, sem rekel, da se poskušali organizirati protest sindikalnih vodstv takratne milice zoper na moje prevzemanje posla. To je bil samo en slab odziv, ali pa refleks siceršnje izjave predsednika vlade Šinigoja, da bo pravo prevzema z novo vlado iz petega leta, če bomo na tem prevzemu prisotno Janez Zemljanš. Opustitvena dejanja, tako rečem, niso bila slučajna. To ni mogoče tolmačiti z nekimi osebnostnimi karakteristikami ali pa nekimi žaljenosti ljudi, ki so morali zapustiti svoje položaje po zaradi svobodnih demokratičnih volitev. Mislim, da je ta popolna odsotnost reakcije že takrat pravzaprav pokazala po eni strani, kako ranljivi smo takrat, kako ranjiva je takrat nova oblast v Sloveniji. Mislim, da je nesporno dejstvo, da je v teh opustitvenih dejanjih čutiti oceno takratne odhajajoče politične oblasti, da Demos ni sposoben v realno kratkem času realno prevzeti oblast. Da ni sposoben, da nima dovolj kvalificiranih ljudi za to, da bi dejansko v realnem smislu prevzel oblast v Sloveniji za vlado, demokratičnim inštitucijam in seveda prevzel ključne vzvode oblasti, s katerimi bi nadziral svoje ozemlje, s katerimi bi pravzaprav izvajal na posledu demokratičnih principih oblasti, ki jo je dobil na prvi demokratični politik. Mislim, da je po svoje temu veliko pripomogla teza,
kjer njihove razdobišča res bila genialna in gesla, da so klasirali v zastop komunistov in kritikov. Ta iluzija, ki je nastopila po tej medijsko zelo razopiti krilatici, je nas dejansko in slovensko javnost in tudi del nove medijsko kritike zasipala v iluzijo, da je ta presprejema pa neko prevzem oblasti tudi za to dovolj, če je bolj normalno preseženo vlada in se ministri vsedejo v svoje kritike. Pokazalo se je, da je bila, če je bila ta poteza zanosežna, da je tudi zaradi tega, v veliki meri v Sloveniji za razliko od drugih demokratičnih oblasti, ki so sledile pomladi evropskih narodov, nikoli ni prišlo do razčiščevanja in vprašanj, bom rekel, strukture prejšnje oblasti. Glede na to, da danes beremo v delu, v intervjuju, ki je sestavni del tudi tega zbornika, da je in se bom rekel, okoliščine odzemanja orožja v teritorijalni obrambi primerjajo in opravičujejo na nek način z vlomi in budovi v vojaška skladišča v Slunski kraj. S tem, da danes interpretira te dogodke v kontekstu, da ni bilo jasno, kaj so zakonita in kaj so nezakonita dejanja, da je za tega prišlo tako pozne reakcije predsednika oziroma predsednika, da je pravzaprav naivno, da se sklicuje Milan Kučan na svojo naivnost, ker je verjel general Kočevarjev, verjel v sistemov, ki je temeljil, na tem, da niso verjeli nikomu in so pravzaprav preverjali vsakogar, je naivno od nas, da bomo verjeli, da je temu bilo tako takrat. Glede na to je jasno, da se takratna dejanja lahko razume samo v političnih okoliščinah prevzemanja in zamenjave oblasti, za katero je prejšnja oblast menila demokratsko trajanje in se pri tem zanaša tudi na pomoč iz jugoslovanskih oziroma federativnih centrov moči. Kajti, če pogledate pričevanja, ki upam, da bo kratko zagledala v dneva tudi v posebnem zborniku in delovanje predstavnikov takratne opozicije, pa ste zelo jasno videli, da je bila njihova politična usmerjenost popolna drugačna od politične usmerjenosti Demosa in da je ni imela svojih osamosvojitve zapravo nič skupnega. Danes so izjave imela na potrčeno vprašanje novinarke politike, čega razlika na Demosa politike je zelo jasno, da ni novim zaradi po Demosa nikoli ne govorijo o cestitvi in da oni bili v prihodnosti na federativni državi. Znani so vsi napori Demosa v oblasti, da bi poznaje seveda postavila temelje nove državne ureditve, da bi skozi parlament, skozi skupščino, takrat spravila vse te ključne dokumente in odločitve, ki so na koncu potrovali in omogočili osamosvojitev Slovenije. Z tega stališča je pravzaprav na srečo teh dilem neposredno po razorožitvi Demosove oblasti nekaj več. Če se nam je morda do takrat še zdelo, da to zapostavljanje naših ciljev morda ne bo tako evidentno, nam je razdružitev teritorijalne obrambe pokazala, da je vrag ne slušalo in da se moramo postaviti zelo resno. In samo sposobnost ljudi, ki smo, s katerimi smo sodelovali, se je zahvaliti, da smo leto 91. juni pričakali sposobni za to, da smo ključne odločitve, slovenske politične odločitve, slovensko samostojnost znali obraniti